Ja zbom, upam, da pripet na tebe. In se bomo zdaj, ker počnem paditi na trebuh, ja. Postavlja tako, da bomo trebuh čim bolj naprej porinila. Evo, ja. Pa glavo nasloni na mojo ramo nazaj. Ja. Jaz naredim vse, naj potisnem ven, ti ja. Se probaš sprostiti, kakih 5 sekund kasneje, boš pa dobil ta znak, tako da glava lahko ostane na moje rami, samo roke grejo na razni. Tu spusti, odpri. Evo, glavo držiš gor, kamera bo tak nekaj, ko je, lahko malo pogledaš, pomahaš, jezik pokažeš. Evo, Roj, pa gremo, kaj je ono? Življenjska želja. Kakšni so občutki? Super. Super, sve veseli. Ja. Super, jaz tudi, pa dam eno petko. To. Kaj je bilo, Robi? Svetovno, svetovno, to je akcija, vsak mora to probati. Sito. O, hvala. Dobro. Tak se postavi. To mi dele, to je akcija, to. Robi, ja. Ej, po uspešnem skoku, o. Eno priznanje. O, hvala lepa. Enkrat čestitam. O, hvala lepa. Uradno si pedalec, ne? To. Tak, se lahko onima dema pohvali, zdaj. Je, to mora to probati, res. High five. Oh.